Torek je bil pomemben dan za ptujsko župnijo, saj so izvedli blagoslov novih orgel v minoritski cerkvi svetih Petra in Pavla na Ptuju. Leta 2011 so posvetili ponovno zgrajeno minoritsko cerkev svetih Petra in Pavla na Ptuju. Ob posvetitvi so si zadali za cilj, da bodo ponovno postavili nove orgle, saj so zadnje zgorele ob požaru cerkve leta 1941. Projekt izdelave novih orgel so pričeli leta 2019 in v zadnjih letih so jih izdelali mojstri iz Mariborske orglarske delavnice. Slednji so tudi zmontirali orgle, katere so uradno predali svojemu namenu v torek 13. junija 2024. To je bil zgodovinski dan za ptujsko župnijo. Ja, lahko rečemo, da to je eden največjih dnevov za naš samostan, ker ti orgle postaviti v cerkvi je velika stvar, lahko rečemo, največja, kar je od inventarja v cerkve. Zelo velik finančni zalogaj, za katerega smo se trudili dobrih 10 let in seveda s tem pridobili instrument, ki bo zelo polepšal naše svete maše, ostalo liturgijo, ki se bo dogajala v cerkve, predvsem pa bo tudi možnost imeti lepe, čudovite koncerte in pa tudi naša glasbena šola bo imela možnost, da bodo učenci, ki se usposabljajo za organiste, lahko tukaj vadili, se tako pripravljali, da bodo v župnijah, kjer bodo pozneje delovali, lahko igrali na orgle. Blagoslov novih orgel je opravil mariborski nadškof Alojzij Cvikl, ki je daroval tudi sveto mašo. To je gotov zgodovinski dan. Prvič zato, ker je danes praznik svetega Antona Padovanskega. Ko so začeli izgradnjo, so temu svetniku izročili v varstvo to gradnjo in lahko rečemo, da danes je ta gradnja zaključena, kajti orgle predstavljajo tisto krono vsega tega. Ne? Orgle bodo dale, kaj bi rekel, cerkve, tisto polnino, ki potem je res bogoslužja in druge liturgične prireditve, potem dejansko jim daje tisto polnino. In orgle so tiste, ki nas iz tega vsakdanjega, končnega dvigajo k temu, kar je neskončno, večno, Bogu. Ne? In orgle predstavljajo harmonijo. In zato nas tudi vabijo, da mi rastemo v tej odprtosti drug do drugega, v tej harmoniji, oziroma da znamo stopiti skupaj in združiti vsak svoje darove in ko nam to uspe, potem je dejansko nekaj velikega in lepega. In zato se mi zdi, da tudi za tuj je to lep trenutek, ker te orgle ne samo, da bodo pridobito za to cirko, ampak se mi zdi, da tudi za samo mesto tuj, ker poleg maš liturgičnih stvari bodo tukaj tudi koncerti, ki bodo ljudje ravno preko umetnosti, preko glasbe lahko postajali boljši. Mojstri iz Mariborske orglarske delavnice so naredili druge največje orgle v mariborski nadškofiji. Gotovo saj največjih orgle, 41 registrov je kar veliko, ne? Je pa tudi cerkev velika. In če bodo tukaj koncerti in tudi bodo, se mi zdi, da je prav, da so take, ne? Ker potem dejansko lahko služijo svojemu namenu in tukaj ta cerkev je srce Ptuja, tako rekoč. Ne? Investicija izdelave in postavitev orgel je znašala 328 tisoč evrov. Upamo, če bo takšna veliko dušnost, kot je do sedaj, bomo do konca leta zaključili to finančno zahtevo, ki je pač postavljena seveda z gradnjo orgel v naši cerkve. Ob blagoslovu je na nove orgle zaigral organist Luka Gojkošek, medtem ko sta zapela župnijski pevski zbor svetih Petra in Pavla in dekliški pevski zbor Dolčeca.